Naša vlada, takšna kot si je želela biti, niti še ni uspela začeti delati. In mečete kritike pod noge, kar noben razumen človek, tudi zelo visoko izobražen človek z več evropskimi univerzami, ne bo naredil, ampak bo najprej počakal, da bo videl, kaj bo naredila. In šele potem, ko bo argumentirano lahko kritiziral, bo pristopil z argumentirano kritiko. Tako se dela v razvitih družbah in v razvitih državah. Ena od prioritet te vladne koalicije je, da se preide iz fosilnih goriv na zelene energije. In to je nujno potrebno in tega se moramo mi zelo dobro zavedati. Namreč podnebne spremembe puščajo posledice vse povsod po svetu in to je nekaj, kar moramo nasloviti. Veste zakaj? Zato, da bomo svojim otrokom lahko pogledali v oči in jim rekli, poskušali smo nekaj narediti. In zato je pomembno, da podpremo ta zakon o vladi, tudi zato, da vlada uresniči točno to, to vsebino, ki je tako pomembna za našo prihodnost, za prihodnost naših otrok in naših vnukov.